vrsti, tako se pa zgodi, na žepnem koledarju piše ti. Ob osmih za spremembo, v gostilni spijem sok, pripravljen sem za nov elektrošok. Napad, spopad bo brez oddiha, boš junak. A v sobi nič ne sveti in ti si žrtev rok, v možganih slišiš krik elektrošok. Napad, ko nimaš več rešitve, si junak.